In zdaj tole je nebuloza. Ne? Otrok mora imeti moškega očeta in žensko mamo. Oziroma takrat, če nisem govoril o moškem očetu pa ženski mami, ampak samo o mami in očetu. 10 let pozneje, tam 2011 smo začeli, pa 2012, sem v državnem zboru govoril o moškem očetu in ženski mami. In potem sem mogel še upeljati. Mislim, da sem to najbolj transparentno upeljal, pa 2015, sem se tudi srdito boril, tudi na nacionalni televiziji, ki so me po zakonu morali spustiti v tem vodajo odkrito. To je trgal, to sem trgal, to je bilo, alarmi so zvonili, kdo je vode pa pustil, ja, po zakonu smo ga mogli pustiti. Ne? In tam sem govoril o bitju s penisom, da mora deček in deklica misliti različno spolna starša, ženska, ki je vaginalno bitje, kot sem rekel, se pravi bitje brezpenisno, brezpenisno bitje in bitje s penisom. Zato, ker mislenje anatomije genitalij je ključno pri razreševanju kastracijskega kompleksa oziroma kastracijske bojazni. In ravno kastracijska bojazni je zelo ključna, da je otrok doživi ne strani matere, ampak strani penisnega bitja, ne, strani očeta. Kastracijsko pretnjo mora deček doživeti strani bitja s penisom in to tistega bitja s penisom, ki mu po noči krade mamico. In natančno s tistim penisom nekaj počne z njo. Ampak tega otrok recimo pri 3, 4, 5 letih še ne ve natančno. Ampak človekove misli imajo sposobnost mreženja za nazaj, vnazajskega prepletanja in razumevanja. Za nazaj se da določene stvari razumeti, retroaktivno, kot se reče, za nazaj delujoče. In otrok ve, da tisto, kar je očka počel z mamico, ne, ko je spal po noči z njo, je bilo, da je lulčka deval v njo tam. Zdaj ne ve, kaj točno, ne, ne ve za obstoje vagine, misli, da je daje v ritko ali v luliko, ne vem kaj, ampak on kompatibilizira, ko je dovolj pameten. Skozi razumevanje anatomije genitalij in kompatibilnost, on razumeva ta koncept koitusa in nastajanje otrok, on ve, da otroci pridejo po eni logiki na svet, da očka da v mamico njega, ne, se pravi semenčice. Ne more on skompatibilizirati dve ženski, če sta obe brez lulčka, ali pa dva moška, kako bo pa moški rodil, ne, kdo je pa moja mama, ne, pri gej, ki posvajajo. Že nadomestne mame so problematične. Zdaj le vemo, kak problem imajo v Ukrajini, ko je, ne, na desetine dojenčkov z nadomestnih mater tam ven pršlo in čaka na tiste, ki jih bojo posvojili. Ne. In zaradi nekega, rekel, ne logistike transporta dojenčkov, so ti dojenčki v tistih stajcah oziroma inkubatorjih, ne. Mislim, otrok misli vse tudi za nazaj. Zato so posvojitve v isto spolno partnersko skupnost problematične, ker se Oedipov kompleks ne razreši tako, kot je treba na način, da bi otroci moškega spola skozi kastracijsko bojazen razvili moralno razsodnost. Ne? Kulminacija moralne razsodnosti je tabu incesta. Ne? Se pravi, da si ne želiš svojih otrok kot seksualnih objektov, ali pa svojih staršev, pa svojih sorodnikov. Tabu incesta je biser na kroni moralnega razsojanja. In dve lezbiki ne moreta privzgojiti sinu moralne razsodnosti. In sin bo kršil moralne zakone, zaglavil v zaporu, država bo pa kriva, ker je sprejela tak zakon, da se sistemsko se je pač omogočilo, da so, ne, dve ženski posvojile moškega otroka ali pa rodila ga je z biomedicinsko pomočjo dve lezbike. Ne? To delajo sicer zdaj v tujini, ampak ta otrok z dvema brezpenisnima bitjema ne bo dostojno razrešil Oedipovega kompleksa, vest ga ne bo pekla in ko bo zaglavil v zaporu, bo lahko tožil državo in rekel, lejte država, kaj ste vi meni naredili. Vi ste meni onemogočili, da bi jaz razrešil pravilno Oedipov kompleks, da bi me vest pekla. Ne? Dve mami meni nista privzgojili postkonvencionalnega moralnega razsojanja. In država je kriva za to. Če starši zajebejo, ne moreš starše trošiti.
Saj, načeloma je to tako, da ne moreš starše tožiti, če so ti zjebali otroštvo. Ne? Vsi serijski morilci bi v resnici svoje starše mogli tožiti, ker so nastali v otroštvu na pobudo staršev, tako rekoč. Ne? In država ne sme biti kriva, da zjebe otroško psiho na način, da se ti otroci v odraslosti ne bodo znašli. Ker so spregovorili posvojenci ali pa ti, ki so nastali iz epruvete v Ameriki. To so znani primeri in te feministke, lezbike, legibitrovci naredijo vse, da ti ljudje, ki so rekli bobo bob, šli v kongres ne dovoliti, da bo isto spolni posvajali otroke. Poglejte, kak frik sem, ko bi z Marsa padel. Vse je narobe z mano, zato, ker nisem imel moškega očeta, ki bi se ga bal, ki bi bil moj identifikacijski lik, ampak mamico pa njeno prijateljico. Jaz sem pa polnoma zblojen. Ne, to so govorili, imena in priimki, vse dobite na internetu. Mislim, ko jaz to govorim v eter, recimo v državnem zboru ali pa na nacionalni televiziji, konc sveta, zato ker sem prinašalec slabe novice, ne, kurier, sev, ki nosi slabo novico, ne, ampak tako to je, jaz ne morem pomagati, jaz nisem nek cerkveni tam, ne vem kaj. Jaz sem levičar, srcem na levi, zaradi psihoanalize imam pa neka znanja in moram reči bobo bob. To, da zdaj sem še tole ponovil. Upam, da sem bil